Dame i gospodje, reporter Milan Sem ponovno na sedi resnice. Danes se je tudi v Mariboru začelo tako imenovano walk-in cepljenje in tukaj na UŠC-ju, kjer je že kar gneča, moram recimo tudi jaz sam ta trenutek, številne občanke in občani so se odločili, da pridejo, pa bom malo poprašal, aha, tukaj na začetku pri prijavi je ena gospa. Dobar dan, reporter Milan, pozdravljeni, lahko malo zmotim. Zdaj, da jaz rešim tu stvari. Eno, ker izvolite, ja. Jaz sem se še kdaj prijavila, pa me dobej ni klical. Kuda smrdim? Gospa, gledajte, nimam jaz zdaj pogleda. Vse se eno, ni važno. Zdaj ste prišli, zdaj se bote cepili. Ja, samo te mi nena več pošiljajte, pol. Pa na telefon tote, ko mi sporočila, jaz to gremo nit psosedi. Pol jaz to tih številk, pa črk ne vidim. Gospa, v redu je. Tu dobite kartonče, gor bo pisal, kdaj naslednjič pridete in to je to. Kaj pa imate danes? Kak mislite to? Ja, s čem davate, šuse? A je to, moderna. Te pa ne, jaz bi ono drugo. Ja, kaj bi vi? Totega Pfizera. Pfizer, ja, pa se to je na isti osnovi. Ja, zakaj pa te napol piše moderna Pfizer skup? Daj, no, jaz nijam cajta, 200 ur, daj gremo, ali se boš tepla, ali pa ne. Jaz najpreverenim se nem kar pikala. Tam je sozeta povedla, kako gori v Avstriji bilo. To so jim vse dlake po hrbtu rasle, ja se ja več ne mon brit od zadi. Dobre, daj makni se pa razmisli v miru. Dobre, vi se pomirite, gospa, kaj je z vami? Jaz bom še malo razmislila. Hvala Bogu, no. Dobre, dan zdravstveno, prosim. Ja, tu imate. Ja, pa vi ste že bili cepljeni. Kako domiš? Ja, dva od merka Pfizera ste dobili, že? Ja, pojačal bi malo, ne? Kaj bi pojačali? Ja, še moderno gor pa, da malo neki ščit. Ti jeseni bo spet sranje, kaj si zmešan ti? To bo tako mutiralo, da bo korona hodila, to papire imela. Ja, ne vem, ne gre to tak, vi ste dobili dva od merka. Tak, na, gre, se pa te moje telo. Pa tu vim, pred tremi tedni ste proti klopnemu meningiti, so bili cepljeni. Ja, najboljše, da odsekam, vrem, kaj te je briga, valja sem se še odsepil, če bilo zastojn. Plus, vidim tu en teden nazaj proti teta, nusu, pa to ja ne gre. Ti na žebl, stopo. Ja, pa dobro, samo ne gre, to ne moramo mešat. Moje telo je to. Daj mi ziher, kaj te zdaj kompliciraš, kaj bi ti rad bil jaz? Kaj bi ti rad nosil 110 kil? Da viš, kak te bolj tace bolijo, daj napiši mi. Ne moram vas cepit, če ste bili že z vsem cepljeni. Bom jaz šla za lako, me piknete, sem se sosedo zmenila. Če bo kaj zrasto po hrbtu, me bo ona obrila. Pa dobro, no pa kaj je to, cepite prvo mene, kam za ona? Pa vas ne moram cepit, če ste bili cepljeni. Dobro, dragi dame in gospodje, ko slišite, prihaja do zapleta, da nosiš ne bo zabite resnica, ni plenica, vendar marsikomu smrdi. Pa kaj bote vi v sebe dali še? Ja, kuro, tašne rabiče, lahko zbiram.